Pozdravljeni v novi epizodi podcasta Seks v pisarni. Danes je z mano gost, dr. Sebastijan Jeršinovič. Govorila bova pa o erektilni motnji in o težavah, ki so s tem povezane. Ja, lep pozdrav. Hvala za povabilo. Ja, govorila bova res o težavah, o katerih se ne radi pogovarjamo. Ne? Sicer pa, da se nakratko predstavim, sem urolog specialist. Specializacijo sem opravil v Ljubljani v kliničnem centru. Potem sem se pa zaposlil na univerzitetni kliniki v Tübingenu, torej v mestecu blizu Stuttgarta, kjer sem bil praktično zaposlen do tega leta, do konca marca. V tem času sem se predvsem ukvarjal z veliko kirurgijo, odprto kirurgijo ter pa tudi robotsko kirurgijo, zdravljena tumorjev ledvic, tumorjev sečnega mehurja, minimalno invazivno lasersko endourologijo tudi in pa predvsem raziskovalno, predvsem bolj v smislu raziskovanja mišično invazivnega raka sečnega mehurja. To leto upam, da dokončam tudi svojo doktorsko disertacijo na univerzi v Tübingenu. Izsledke teh raziskav sem predstavil praktično v zadnjih letih na največjih svetovnih uroloških kongresih, med drugim tudi v Chicagu v lanskem letu, na ameriškem urološkem kongresu, sodelujem s kolegi iz Srbije, Črne Gore. No, v tem trenutku pa ustanavljam v Sloveniji tudi Center sodobne urologije. Zakaj prihajam nazaj? Predvsem v zadnjem času sem dobil ogromno klicev od slovenskih pacientov, problemi s čakalnimi vrstami, nedostopnost slovenskega zdravstvenega sistema. V post-covidnem obdobju smo operirali tudi veliko slovenskih pacientov na naši kliniki, tudi preko zdravstvene zavarovalnice iz Slovenije. To mi je bilo veliko veselje in pa zato sem se odločil, da enostavno karieristično pot v Nemčiji zaključim in se vrnem domov. To je pa zelo lepo slišati, rekla tako, domoljubno. Zelo. A ne? Ja. Ja. Dobro, potem pa lahko mi dva kar nadaljujeva in greva na našo najino tematiko. Erektilna motnja, kaj je sploh to? Ja, erektilna motnja je v bistvu vsaka motnja, ko mi penis, torej moški spolni organ, ne moremo spraviti do tazga stanja, da bi lahko normalno zaključili spolni odnos. Ali bodi si penis sicer postane trd, ampak zelo hiter splahni, ali pa bodi si moškemu niti ne ostane, če lahko tako čisto po domače. Da niti ne pride do tega. Da niti do tega ne pride, tako, ja. Verjetno bi pričakovali, da so vzroki za erektilno motnjo mogoče različni pri mlajši in starejši populaciji. Definitivno, definitivno. Pri mlajših moških predvsem opažamo nek ta psihološki vidik te erektilne motnje. Čeprav ni vedno tako, v zelo veliki večini primerov pa ja. Te mlajši moški so večinoma zdravi, ampak glede na pumpanje se strani družabnih omrežij, koliko časa nek spolni odnos naj bi trajal, koliko trd naj bi bil penis, določen del tega spolnega akta. Potem so seveda ta pričakovanja ponavadi nerealna. Moški se ustrašijo, mislijo, da za 10-minutnim spolnim odnosom ženske ne morejo zadovoljiti. Želijo vse več in potem pride do nekega cikla, se zaciklajo in iz tega ne morejo ven. Ne. Tako da tem pacientom predvsem pomagamo multidisciplinarno tudi za neki del psihoterapevtske podpore, a ne, ali pa kakega družinskega svetovanja, sploh če pripeljajo tudi partnerko ali pa partnerja na urološki pregled. Večinoma pa so te motnje pri teh mlajših odpravljive. A ne. Pri starejših moških, kar se tiče pa vzroki, so pa večinoma problemi z pridruženimi boleznimi, torej tukaj predvsem omenjamo prekomerna telesna teža, povišanje lipidi v krvi,
neka generalizirana ateroskleroza oziroma slabitev žilja po celem telesu. In s tem seveda se dotok krvi v penis v tisti fazi, ko bi mogli priti do erekcije, seveda je zmanjšan in se penis ne polne s krvjo. Ne. Za te moške pa seveda obstajajo drugačni načini zdravljanja, ne, moramo tudi zdraviti osnovne bolezni, prvenstveno, telesno dejavnost vzpostaviti in pa potem, kar se tiče diagnostike, pa predvsem zelo pomemben, torej pri mlajših in pa tudi starejših moških, seveda en dober urološki pregled z ultrazvokom celotnega urotrakta, ultrazvokom samih testisov in mod, pregledom penisa. Pri starejših moških moramo tudi potipati prostato, tukaj lahko ugotavljamo tudi kakšne zgodne znake tumorja prostate, pri mlajših moških pa predvsem stanje mod, volumen mod. Moda so tisti organ, ki producirajo moški spolni hormon, torej testosteron, če so ona zmanjšana, seveda, tako je posumimo verjetno na kakšno motno v ravni testosterona v krvi. Absolutno celoten hormonski status, ščitnične hormone vedno pogledamo hormone hipofize, pogledamo prolaktin, pogledamo celotno lipidogram maščobe v krvi, PSA pri moških nad 45 letom, absolutno. In potem se glede na celotno anamnezo, klinični status, laboratorijske preiskave. Lahko izpolnimo tudi kak vprašalnik v zvezi z erektilno motno, se odločamo za način zdravljenja. Dobro, potem je res pomembno celostno sliko pogledati in življenjski slog in vse skupaj, a ne? Ja, te stvari niso tako zelo črno-bele, a ne, pacijente je treba zdraviti multidisciplinarno, tiste starejše tudi z vklopom seveda internistov, izbranih zdravnikov, da pač uredijo recimo maščobe v krvi, povišen krvni pritisk, se jih zapelje v kako torej dobro telesno dejavnost, a ne, to zelo pomeni pri erektilni funkciji, ne, torej, a veste, na žalost moški, zdaj ženska je relativno skozi pripravljena, ne, pač, ok. Moški je pa tako, ne, če ta funkcija ne dela, torej, če ni povezave med možgani in pa moškim spolnim organom, ali bodi si zaradi stresa, ali bodi si zaradi neke neseksualne privlačnosti, recimo, med moškim in žensko, potem seveda je to težko pričakovati, da bo ta stvar dobro funkcionirala. A ne? Tako da najprej je to treba, seveda vsaka motna na tem nivoju med možgani pa penisom je seveda povzroči lahko en del ali pa nek del erektilne motne. Ne? Ja, moški mora biti res... Ja, mora biti pri stvari. Tako, a ne? Zdaj tako. Tudi seveda v današnjem svetu pa jasno, zahteva se vse več od nas, vse več delamo, vse več želimo. Ja, res je. Ne, težko je včasih uskladiti, recimo sploh, ali pa ne vem, če ima moški že družino, ima že tisto občutek, da mora zagotoviti družini varnost in tako in vse. In potem še ta čas partneri, čas z otroci, čas v karieri, službi, pa če res je preveč vsega in mogoče to tudi. Sigurno, ne? Sigurno. Ne? In potem prije do problemov in seveda je pomembno, da se s temi problemi tudi recimo soočimo in da se o teh pogovarjamo. Ne. Zato so taki podcasti in zato sem se seveda tudi z veseljem odzval na vaše vabilo. Zelo pomembni, da se o tem odprto govori. A ne. Ker potem mi moški, ki gremo na pivo, večinoma se pogovarjamo, ko smo uspešni. Ne. Se ne pogovarjamo, ko smo neuspešni. Je drugač kot pri ženskah, ko smo bolj čvekice včasih. Čvekice. Čvekice, tako je. Daj, prej ste omenili rak mod. A ne? Kaj lahko tle moški sami naredijo, glede kakšno samo pregledovanje? Res je, no, ko se pogovarjamo o teh mladih in kar se tiče tudi seveda rak mod nima nobene veze z erektilno funkcijo, a ne? Sam po sebi, ampak pri teh mlajših moških predvsem bi apelirali mogoče zdaj v tem trenutku, ko se že o tem pogovarjava na pomembnost samo pregledovanja mod. Torej, rak testisov oziroma mod je en izmed najpogostejših uroloških rakov pri mlajših moških, torej med 18. in 38. letom dosegamo vrh pojavnosti tega raka, v Sloveniji se je pa odkrije recimo okrog 150 na leto na novo. Pomembna je zgodna
diagnostika, zgodno odkritje, hitra terapija in popolna ozdravitev. Ne? Vkolikor pride do seveda počasnega odkritja, so potem težave lahko večje, če pride do razsoja bolezni, seveda operacija ni več dovolj, je potrebno iti s sistemsko terapijo in to pa seveda ni več, ne, pa je lahko že problematično, čeprav moramo povedati, da stvar je relativno zelo dobro ozdravljiva. A ne? Tudi v napredovanih fazah. Zato je zelo pomembno in apeliramo na mlajše moške samo pregledovanje. Enkrat na mesec v kadi si dodobra pretipamo moda, vkolikor zatipamo kakršnokoli zatrdlino, bulo, spremembo, ki jo prej nismo tipali, seveda je absolutno takojšen pregled pri urologu, opravimo ultrazvok samih mod, stvar traja 2 minuti in lahko z praktično 100% izključimo rak ali pa ga potrdimo. Ja. Precej upamo, da ga izključimo. Precej upamo, da ga izključimo. Dobro, če se malo vrneva na erektilno motnjo. Na splošno se mi zdi, da smo ljudje taki, da zelo neradi gremo s tako malo bolj intimno težavo k zdravniku. A, ne? A so kakšne stvari poleg, ne vem, tega, bi rekla, zdravega življenjskega sloga in telesne pripravljenosti, ki lahko že sami doma probajo ali pa naredijo, oziroma kdaj je ti stadi, da se odločijo, zdaj moram pa res zdravniku iti? Ko jim ta erektilna disfunkcija oziroma ta neka stopna erektilne disfunkcije, ki jo opažajo, a ne onemogoča neko normalno življenje. Ne? Sami, seveda z nekim zdravim načinom življenja, prekomernim recimo uživanjem alkoholnih pijač, opustitvijo kajenja in pa opustitvijo recimo konzumacije določenih drog, lahko veliko naredijo. A ne? Mogoče ob tem trenutku omenva, da recimo droge, kot so marihuana, ekstazi, kokain, to slabo vpliva na erektilno funkcijo. A ne? In to so v bistvu antagonisti erekcije. Ne? Tako da pod temi drogami zelo težko dosegaš erekcijo. A ne? In je to prvi vzrok za to. Tako da prva stvar, ki je opustitev teh razvad. Seveda, če pa to ne zadostuje ali pa če so problemi bolj kompleksni, veste, pa potem tudi mogoče partnerski odnos, pa tudi seveda zdaj neka pričakovanja, veste, tudi pričakovanja ženske, pričakovanja moškega, ne? To se je mogoče res fajn pogovoriti z nekim strokovnjakom, ki je neutralen. Absolutno pa je priporočljivo, da tako ženska kot moški prideta na pregled k urologu, ne? Da najdemo neko skupno pot. To mislite v smislu, ker če je par. Če je par. No, to sem ravno hodila vprašati. Se mi zdi, da je tudi pomembno, kako, če je to v partnerski zvezi, kako partnerka na to, a ne, gleda. Yeah. Ker dostkrat se mi zdi, da mogoče se ženska užali oziroma se lahko počuti, da je ona kriva za to, da partnerju ni, da mu ni privlačna in tako, a ne. Pa, yeah. Mislim, da mogoče je tle potrebno tudi tisto razumevanje iz te strani, da ni zdaj tako problem, da je nekaj, kar je treba skupaj rešiti. Se pravim, pa ženske seveda mogoče kdaj preveč zahtevajo od moških, a ne? In pač moramo vedeti, da mi nimamo nekega gumba, na katerega bi pritisnili, razen če nimamo ograjene penisne črpalke. Ampak mi nimamo nekega gumba, ki bi pač nam omogočil takojšnjo erekcijo v katerem koli delu dneva, a ne, in pod v kakršnikoli psihofizični kondiciji, a ne. Tako da dejansko tukaj, jaz mislim, da je bil vsak moški kdaj neuspešen. Mogoče vsaj na začetku, nek strah, trema neka prevelika pričakovanja. Trema je spet, a ne, spet trema, simpatikus, a ne, široke zenice, ne, in potem seveda to slabo vpliva, ne, na to. Tako da, mogoče sploh na teh začetnih, ko se spoznavamo, je fajn, ne, da se mogoče tudi malo počaka, da se večkrat proba, da nekak ni to zdaj grozen, če se to enkrat recimo zgodi in ni bil moški, je bil moški neuspešen. Tako, no, jaz sem ravno, zadnjič sem govorila lih o tej predigri, pa kako je za ženske to pomembno, tako pač z neko sogovornico, jaz sem poudarila, da tudi
se premalo recimo izpostavlja, da tudi moški rabijo kdaj malo dlje časa, pa mogoče več dotikov, pa malo več te predigre, pa malo več sproščanja. Ne? Tako, če si ti pod stresom, je vseeno si moški ali ženska, ali tako rabiš tist čas, da se sprostiš, pa da si prstvari mogoče, ne bolj mogoče iz tega psihološkega vidika. Sigurno, ne? Sigurno. Ne? Enostavno se je treba spoznati, veste. Tako, kot se pač spoznavaš najprej na zmenku, če se ujameš osebnostno, hobi in podobno, se je treba tudi spoznavati v posteli. Tako je. Zdaj sva nekako malo pogledala te psihološke izvire, kako bi rekla, za erektilno motno, in kaj lahko mogoče kot človek sam naredi, se pravi, te telesne pripravljenosti, dobre telesne pripravljenosti in zdravje in tako. Kaj pa, če greva potem načini zdravljenja? Ja. Če greva v to malo. Zdaj, načini zdravljenja seveda so različni. Ne? Odvisno je tudi od vzroka erektilne disfunkcije, stopne erektilne disfunkcije. Predvsem je zelo pomembna diagnostična metoda, torej ultrazvočna preiskava penisa z meritvami pretokov, a ne? Torej samih pretokov v arteriji penisa. A ne? To mi lahko naredimo brez umetne erekcije ali pa umetno spodbudimo z aplikacijo enega zdravila direkt v penis, torej erekcijo, ne? V ambulanti seveda, v nekih pogojih. In potem merimo te pretoke in na ta način ugotavljamo vzroke za erektilno disfunkcijo. A ne? Zdaj seveda je lahko vzrok recimo v grobem zmanjšan dotok krvi v penis, torej je predvsem v spredju neka ateroskleroza ali pa zamašene žile, a ne? Ali pa pri mlajših moških zelo pogosto vidimo prehiter odtok venske krvi iz samega penisa. A ne? Tako da pri takih mlajših moških, ki imajo prehiter odtok venske krvi iz penisa, lahko uporabljamo recimo penilne obročke. A ne? To verjetno tudi vi prodajate. Ja, in zelo te, veliko njih. No, in te zadržujejo, a ne, ta odtok prehiter odtok krvi iz penisa, jo zadržujejo v teh brecilnih telesih in zato je pač seveda spolni odnos možen. Ne? To torej, če je pa vzrok premanjši dotok krvi, a ne, v sam penis, potem pa seveda pride v poštev predvsem medikamentozna terapija, a ne, vsi poznamo Viagra, a ne, medikamentozna terapija, predpisujemo različne vrste teh zdravil, kratko delujoči, dolgo delujoči. To je spet čisto odvisno, a ne, od partnerskega odnosa, zdaj je to nekdo rab na hitrco, ali to nekdo rab, ki gre na morje, pa pol rab, da deluje, ne vem, 2 dni, ne, da ne jemlje vsak dan. A veste, to se moraš pogovarjati z ljudmi. Ja. Tako da obstajajo tudi geli, katere apliciramo v sečnico pred spolnim odnosom. To v Sloveniji mislim, da ne obstaja, no, oziroma ni na trgu, v Nemčiji smo to pa kar veliko predpisovali. Torej, preko sečne cevi se zdravilo reabsorbira, porazporedi po samem penisu, prije do erekcije. Obstajajo potem, seveda, če nismo uspešni s temi načini, tudi injekcije, katere si pacienti sami aplicirajo v penis in pride do takojšnje erekcije ponavadi. To je potem pred spolnim odnosom, predvidevam. Pred spolnim odnosom, tako nek 10-15 minut pred spolnim odnosom in potem je učinek kako uro. Seveda pa moramo te stvari mi v ambulanti s pacientom seveda najprej stestirati, mu pokazati, kako to gre in podobno. A ne, a veste. To so že bolj invazivne potem metode zdravljanja, torej erektilne disfunkcije. V končni neki stopni, ko nič več ne pomaga, pa lahko seveda ostavimo tudi penilno protezo. Ne? Penilna proteza je pač enostavno hidravlični sistem, ki jo ostavimo v penis. Pacient ima v mošni pumpico, s katero fizično penis utrdi. To je črpalka potem. Črpalka. In fizično potem tudi iz tega penisa stisne ven vodo. Shranjevanje je pa v trebušni votleni. A ne? Tako da dejansko je to en tak zaprt sistem. In pacient glede na potrebo lahko si pač omogoča erekcijo.
Kdaj pa pride upoštev tako? To se mi zdi kar tako invazivno. Mislim, da imaš... Zelo invazivno, nekega povratka več ni, a ne? To je v bistvu celoten sistem ugrajen v človeško telo. Tukaj so lahko tudi stranske učinki, seveda tega, lahko komplikacije predvsem. Kakšno zavračanje. Zavračanje, kot mogoče pri nekih silikonskih vsadkih pri ženski. Zavrnitev, infekti, pa je to treba pač eksplantirati. Ne? So pa pacienti, ki živijo 20 let s tako pumpo, pa so čisto zadovoljni. A ne? Kar se tiče same ograditve, to ni neka zelo komplicirana operativni poseg. Zahteva pa nekih 14 dni nekega pač okrevanja. No? Ja. Ampak to se pa res pol v tistih res najbolj končnih, a ne, končnih stadijah, ko pač nič več ne pomaga. A ne. Moški si pa še vedno želi imeti spolne odnose. A ne. Predvsem pa zelo doskrat, torej po operacijah prostate, a ne, zaradi tumorja, imamo veliko, a ne, seveda, moške erektilne disfunkcije po teh operacijah, ker enostavno zaradi pač obsežnosti tudi operativnega posega se poškodujejo živci, ki so zadolženi za erekcijo in v tem primeru pa enostavno ponavadi medikamentozno zdravila ne pomagajo, ne, terapija ne pomaga in se potem odločimo za samo penis protezo. Večkrat v teh primerih, recimo, da bi bilo povezan s tem, kar ste rekli? Ne, so tudi neka stanja, neka stanja, recimo neka pridobljena ukrivljenost penisa je etiologije vzroka praktično ne poznamo, se začne v teh brecilnih telesih enostavno kopičiti vezivno tkivo. A ne? Vezivno tkivo se začne kopičiti, pride do ukrivljenosti penisa, mi to lahko operiramo, lahko z različnimi metodami seveda pomagamo, ampak je v veliki večini končno stanje te bolezni, ker je to napredujoča bolezen, mi jo težko zaustavimo, a ne, je v, tudi pripelje do kompletne erektilne disfunkcije. In v tem primeru tudi je indicirana potem ustavitev same penilne proteze ali pa v eni, tudi v eni indikaciji, ki se imenuje pa priapizem. To je pa stanje podaljšene erekcije. A ne. To je pa nekaj čist kontra, kar mi da zdaj govoriva. A ne, je pa neka erekcija, ki traja lahko 4-5 ur, konstantna. To je boleče. To je boleče, ne, in če to traja predolgo in predolg časa odlašamo z obiskom urologa, to je urgentno stanje. A ne. Pacient mora hitro priti do urologa, da mu v bistvu fizično kri iz penisa ven spumpamo, pa lahko pride do take ishemične poškodbe teh teles v penisu, ki so zadržene erekcijo, da je potem erektilna disfunkcija neizbežna. Spravi, je predolge erekcije je to potem posledica, da erekcije ni več. Patološko. Patološko, ja. Dolge erekcije. Ja, ne? Ja, to so ja, ja, ja. Patološko dolge erekcije. Seveda, ja, govoriva o... O 4 urah, če to plus, traja, ja. Potem prideš k zdravniku. Seveda v eni uri se ponavadi ne zgodi nič. Ne? Sem slišala drugače za te erekcije, ne vem, da so lahko nenadne erekcije, boleče in tako, da... Ja, lahko, ne. Recimo, zdaj, erekcije so lahko tudi boleče, ja. Imamo kar nekaj pacientov, ki prihajajo na pregled, ampak to ni priapizem, ne, pa se pač boleče erekcije, ne. Tukaj vzrokov je bolj malo, ne, ko jih lahko rečemo, ja, to je vzrok, zdaj bomo pa neko zdravilo predpisali, pa tega več ne bo. Boleča erekcija se lahko pojavi recimo pri kakšni dolgotrajni predigri. A ne. Ta predigra dolgo časa traja in odlašamo z koitusom, v tem primeru lahko pride do boleče erekcije. A ne. Lahko boli vse, lahko bolijo testisi, lahko boli presredek, lahko boli penis, lahko boli vse. A ne. Je že utrujeno to je malo, že malo vse skupaj. Ne, že, daj že, ne. Drugač pa take boleče erekcije, kot so recimo brzninke pred igre, so pa vzroki zelo težko določljivi. Določljivi, ja, so pa zelo težko določljivi. V tem primeru pa pač potem se moramo
večkrat pogovarjati z bolniki. Spet neko celostni pregled in življenjski slog. In vse je lahko tudi kronično vnetje prostate, veste, vzrok. Lahko kakšno kronična bolečina v mali medenici, prevelika tenzija, mišic medeničnega dna. V glavnem, ne, ni tako zelo samoumevno potem, ne, iskanje vzrokov. Ne. Kaj pa bi rekla, zdaj sva obdelala en cel kup enih problemov z erekcijo. Zdrava erekcija. Kaj bi bila pa zdrava erekcija? Ena zdrava erekcija je nek povprečni spolni odnos, ki statistično traja 10 do 13 minut v povprečju. V tem času mora biti pač erekcija popolna, torej da lahko spolni odnos zaključaš in tudi v nekih 13 minutah v povprečju zadovoljiš žensko in sebe. Tako. Ali pa partnerja. Kakor komu. Zdaj midva sva govorila o raznih pričakovanjih in tudi tle je tudi vpliv socialnih omrežij, interneta, pornografije, kakor koli, pač prihajajo do nas neke informacije, ki mogoče niso realistične, a ne? In si potem sploh mladi neko sliko dajo v glavo, kako bi stvari mogle biti. Zdaj, če greva naprej, malo še, da se dotaknemo dolžine penisa. Uh-huh. A ne? Se mi zdi, da mladi sploh ob ogledih kakšnih pornografskih filmov in tako mislijo, da nimajo dovolj, da kako bi rekla temu? Ja. A ne, se dogaja to ne samo zavest, pa ne vem, moje pa mejhan, zdaj če čistko po domači povem, a ne? In se mi zdi, da je to neka taka malo občutljiva tema za moške, a ne? Ja, absolutno je to občutljiva tema za moške. Seveda, porno filmi, veste, se snemajo več dni, ne? Vmes grejo na kosilo, grejo spat, pa snemajo naslednji dan, ne? Da to spravijo potem recimo oni v neko celoto filma, ki traja 1,5 ure. Ne? In to seveda ni realna slika, tiska, kar imamo mi doma. A ne? Kar se tiče dolžine penisa, statistično je povprečna dolžina penisa v erekciji v evropskem svetu nekje 14 cm, a ne? To je neka srednja dolžina penisa, a ne? Raziskave so bile narejene in so ženske spraševali, kaj je pa recimo dovolj, ne, za žensko. In so se ženske kar strinjale, da že z 10 cm so ženske v veliki večini kar zadovoljne, a ne? Pa iz lastnih izkušenj povem, da tistih penisov nad 20 cm in tistih penisov pod 10 cm je ekstremno malo. A ne? Ja. Seveda to so neke izjeme, tako kot imam nekdo večji nos, ne? Tako kot ima nekdo štrleča ušesa, ima nekdo pač različno dolg penis. Ne? To je tako. Je pa tukaj tudi neka stvar nekega okusa, veste, tudi moškim recimo, enim so všeč temne ženske, enim blond, enim bolj buckaste, ene suhe. Tako da tudi tukaj se mogoče partnerja morata mogoče tudi pri tej dolžini, a ne, najdeti, pač če sta oba zadovoljna, če je ženska z 13 cm penisom v erekciji popolnoma zadovoljna, ne vidim razloga za problem, ne. Tako ja, mogoče je tle bolj ta samozavest posameznega moškega, a ne, ja, problem, kakor pa da partnerka ne bi bila zadovoljna. Nekak imamo to v glavah, da je to zelo pomemben. Ne. Ponos moških. Ponos moškega, neka moškost, ne, če izhajamo iz živalskega sveta, ne, recimo. Ja, to je res. Sej pravim, to je zelo, zelo individualno in jaz veliko pacijentov vidim, a ne, ker pač se ukvarjam s tem področjem, ampak, ja, ne vem, to je pač Ljudje smo si različni. Odvisno je, kaj je za vas veliko, no, ne vem, jaz bi tako bolj rekel, no. Ja, ljudje smo si različni, ja. A ne, in pač moramo se sprejeti, a ne. Tako, ja.
začetku. Zdaj pa, če bi nekdo imel res, res težave s tem, tako kot ste omenili, da so vse en tisti penisi, ki so izredno mehni, tako da je že recimo to nek zdravstven problem ali pa da človeku ne mogoče sam spolni odnos. Ne, kakšne so potem možnosti zdravljenja ali te osebe, veste, da reši to zadevo? Ja. Mi rečemo, da je neka patološka dolžina penisa v erekciji tam pod 6 cm. Ne? To je res pač... V erekciji? V erekciji, aha. Ja. A ne? Da je to neka patološka dolžina penisa. A ne? In to, temu se reče mikropenis. A ne? In ta penis pa je verjetno premejhen. A ne? Tako da, to je neka taka edina indikacija medicinska za podaljšanje penisa, ki ga tudi lahko naredimo. A ne? Obstaja več tehnik tega, to so pač operativni posegi. Zdaj, ena taka klasična tehnika, recimo, da se prereže nek ligament penisa, ki penis mogoče nekoliko drži navzgor in mu mogoče pač neko tako obliko v flaksidnem stanju, da ga prekinemo in s tem že lahko pridobimo tam nekje 2 do 3 cm, recimo. A ne? In če vsem pridemo tam nekje do erekcije na nekih 9 cm, no, je to mogoče že nekako sprejemljivo, a ne? Če bi prej dolg 6, recimo. Ne? Seveda, bolj zahtevni kirurški posegi, kar se tiče podaljševanja penisa, pa prinaša tudi verjetno več komplikacij. A ne? Vedno lahko poškodujemo kakšne živce, a veste, ki so pol za erektilno funkcijo in če mi podaljšamo penis, pa je tak pacient na koncu erektilno nesposoben, je to brez veze. A ne? Ja. Nismo naredili nič. Zdržja pod kap. Zdržja pod kap. Obstajajo neke zadebelitve tudi penisa v današnjem svetu, predvsem recimo tako, ko si ženske napihujejo ustnice, lahko mi tudi penis zadebelimo za hialuronom. Ja, sej, v končni fazi, ne. Pač. Ne, to pa nisem slišala, pač sem prej slišala za proteze in črpalke in vse to živo, ampak to pa nisem vedela, zanimivo. Ja. Lahko uporabljamo tudi hialuron, sicer ga gre tja noter dost večkrat v ustance. Ne? Bi rekla, ja. In to tudi dost več stane, ampak se tudi da nekako pomaga, če to res manjša samopodobo. A ne? Sam to, a je to mogoče že bolj estetsko ali je tudi mišljeno kot... A lahko pride nekdo, ki pač ima v osnovi, nima mikropenisa, pa reče, jaz sem nezadovoljen, jaz pač želim, da potem mi to naredite. Potem je pač neka odločitev zdravnika, mu bo to naredil ali ne. A ne seveda, če so to veliki problemi psihološki, če je tukaj okrnjena samopodoba takega človeka, če pač si on v glavi zastavil, da pa pač bo to butrovalo k njegovi boljši samopodobi in potem na drugih življenjskih področjih bolj uspešen, recimo poslovno, potem... Seveda je to tudi mogoče pomembno, ne, in da se to naredi. Ja, res to nisem slišala, prav zanimivo. Seveda pa jaz osebno ne bi šel podaljšati penisa, ki je v erekciji dolg, ne vem, 15 cm. Ne. Ja, samo imate... iz vidika, da bi ga pač nekomu podaljšal, ker si on bi pa imel 20 cm dolgega. To so veliki operativni posegi, zahtevajo razne transplantacije kože, to lahko odmre, poškodujemo lahko žile, živce. To ni tako zelo lahko in enostavno. Edina indikacija seveda za podaljševanje ali pa rekonstrukcije so pa seveda bolezenska stanja ali pa poškodbe. Ne? Lejte, mi imamo poškodbe, a ne? Mlad fant se vozi z motorjem, pade, ne, utrga penis. Ne. A veste, to se je že zgodilo in to se dogaja. Ne. To so visoko energijske poškodbe. Ne, in seveda v teh primerih so pa upravičene rekonstrukcije penisa. Se da to narediti, a ne, penis se da ponovno rekonstruirati, ponovno se da v ta penis ugraditi penilno protezo in seveda nekdo, ki je star 20 let, seveda bomo to naredili. Ne? To pa je medicinsko indicirano. Tako, ja. Po drugi strani pa seveda imamo tudi moške, ki zbolijo za tumorjem penisa, penis moramo skrajšati. Če je ta bolezen se zelo razširila, moramo ta penis popolnoma amputirati. A ne? In če imamo neko bolezen, ki jo držimo pod kontrolo, lahko tudi penis ponovno rekonstruiramo. Ne? Zakaj pa ne? Ja. Kaj pa glede pogostosti, zdaj ste omenili tumor, pardon, tumor na penisu, pa recimo rak mod in tako,
kaj je bolj statistično, kaj se bolj najbolj pojavlja? Seveda, tumori na penisu, teh je relativno malo. A ne? Mislim, da statistično v Sloveniji nisem prepričan, ampak verjetno okrog 80 ja. pacientov na leto 100 z nekimi tumori penisa. Tumor mod je dosti bolj pogost, a ne? Predvsem tumor penisa je bolezen starejših moških, tam nad 70 letom. A ne? Aha, ker se že tako zaradi starosti malo tvorbe. Tok, mogoče to ni več toliko pomembno. A ne? Poškodbe seveda mlajši moški. Pri starejših moških, torej nad 45 letom, pa ne smejo pozabiti mogoče in omeniti najpogostejši rak pri moških, torej karcinom prostate, za katerega je tudi seveda zelo pomembna zgodno odkrivanje, a ne? Z nekim hitrim urološkim pregledom, ultrazvokom prostate, potipamo prostato, lahko v zgodnih fazah tumor odkrijemo in pacienta tudi seveda z neko minimalno invazivno kirurško metodo, torej odstranitev prostate, recimo za robotsko tehnologijo, seveda tudi popolnoma ozdravimo. A ne? Tako da ob tem je pa to tudi pomembno primere, da recimo poveda, da moški nad 45 letom si že kar zaslužijo enkrat na leto pregled pri urologu. Ja. Pa a je to pri nas, vem, da za neke te preglede dobimo celo pisma na doma, to je pa, to ja. Pa ni verjetno, ne. Ne? To je za že enkrat, če ne, to je stvar neke, za enkrat je to stvar tudi v Nemčiji, ne obstaja presajalni program samega zgodnega odkrivanja raka prostate. Mi smo v nekih dogovorih v Sloveniji, kolikor sem seznanjen iz medijev, mislim, da bi bil program zelo dober, jaz ga podpiram in na ta način bi, a veste, tudi zelo striažirali na tiste bolnike, na zelo zgodne rake, a nekih lahko tudi opazujemo nekaj časa, lahko jih opazujemo 50 let, a ne? Če se ta rak nič ne, če se z njim nič ne dogaja in pacienta praktično samo opazujemo, ga ne operiramo in pa na tiste, ki potrebujejo res hitrejšo operacijo, a ne? Hitrejšo, učinkovitejše zdravljenje, tako da podpiram ta predlog. Ja. Ja. Sliši se dober, ja. Ali še kaj tazga, kar bi želeli spostaviti pri samih erektilni motnji, ali se vam zdi, da sva vse pokrila tokrat? Ne, jaz predvsem bi izpostavil to, da dejansko je ta pregled urološki seveda ni najbolj prijeten, a ne? Ja. Prijetnega lahko naredimo mi s pogovorom s pacientom, da se pacient kolikor se da sprosti pred samim pregledom, in da to ni nič kaj tazga. Pač mi smo navajeni vsak dan pregledovati te paciente in meni je čisto sen, a ne, kako pacient pod hlačam zgleda. Tako da dejansko to je velik problem, da si recimo moški zatipa neko spremimo na modo in se boji iti na pregled. Ne. Ja. Jaz se mogu tam sleč, pa mogu to nekomu pokazati. Ta strah je popolnoma odveč. A ne. Jaz pogledam 50 pacientov na dan. A ne. Ja. Seveda si ne zapomnim nič od tega, kaj sem videl, ko grem domov, ne nosim tega sabo, tako da dejansko je ta strah popolnoma odveč. Urološki pregled pa seveda pretipamo moda, pretipamo prostato, naredimo ultrazvok mod, ultrazvok prostate, ultrazvok ledvice in to je stvar nekih mogoče 10 minut nekega pregleda. Rekel, kar že rutinsko. Kar rutinsko, ne? Kar dejansko sploh ni nobene debate več o tem, kaj bomo pogledali, ne bomo pogledali, se v pacient mogo sleči, pač tako je. Ampak seveda pacient gre domov pregledan, a ne? In to je zelo pomembno. Pomembno je pa, da se pogovarjamo tudi s prijatelji, če imamo težave z erekcijo, povej prijatelju, verjetno jih ima tudi on, pa jih ni hotel povedati. Tako da, če pa to moti, pa se lahko oglasijo pri nas. Tako ja. A ne? Ja. Ja. Se pravi, malo več odprtosti glede tega pa sproščenosti. Ja, zaupati zdravniku, partnerju, prijatelju, komorkoli ne držati. Pa doma se tudi pogovarjati, tako, seveda. Ja. Ja. Tako da ja. Mislim, da lahko tudi partner, partnerka, ne in hitro pregled naredi, če ne druska. Tak, amaterski. Ja, tako ja. Lahko, ja. Lahko. V redu. Jaz ja, mislim, lahko. Da sva vse povzela, tako da najlepša hvala, da ste se oglasili. Ja, ni za kaj, hvala za povabilo. Ni kaj. Ja. Mi pa se vidimo in slišimo v naslednji epizodi. Čau, čau.